Predstavitev vozila Škoda Kodiak, letnik 2017, 156 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo v odličnem tehničnem stanju, kot tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Zaščitne ponjave pod vozilom na levi in desni strani odlično ohranjene, kot tudi zaščitna ponjava pod motorjem v zelo dobrem stanju. Manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente spredaj levo odlično ohranjene, kot tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem stanju. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, z rahlimi površinskimi praskicami. Pneumatika in platišče spredaj desno v zelo dobrem stanju. Pneumatike na vozilu so letnik 2017, še s 5 mm profila. Prak na desni strani, odlično ohranjen, brez poškodb. Pneumatika in platišče zadaj desno, prav tako v zelo dobrem stanju. Tudi ta pneumatika je letnik 2017, še s 5 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen. Pneumatika in platišče zadaj levo, prav tako v zelo dobrem stanju. Platišče ima rahle površinske praskice, pneumatika pa je letnik 2017, še s 5 mm profila. Prak na levi strani, odlično ohranjen, brez poškodb in še pneumatika ter platišče spredaj levo, tudi v zelo dobrem stanju. Tudi ta pneumatika je letnik 2017, še s 5 mm profila.